Ja živio. Ja sam moja žena Sola Ravnokar na seminariju Ljubezno i spoštovanje tukaj u Radovnici. Pa nama je bilo zelo všeč, poveda nam je, mislim, je bilo enkratno in ja, vabljeni na seminar v nedeljo. Ne, soboto, jej. No. In ja, bilo je res super. Ne bo vam žal. Ok, zelo sem navdušena nad sporočilom ljubezni in spoštovanje, priporočam ga vsem, še posebej pa moškim, da pripeljajo svoje žene, da bodo slišali sporočilo, kako naj spoštujejo svoje može in tako bojo bolj uživali v svojem zakonu. In seveda, da može pripeljajo, bojo slišali, kako morajo ljubiti svoje žene, kaj res to pomeni. Ne toliko govorimo o ljubezni, ampak kakšno je res to globoko sporočilo ljubezni, ki ga moramo živeti v zakonu. Tako da super je, zabavno in poučno.